Pozdravljeni, sem Tomaž Šinko. Danes bi vam rad dal kakšen koristen nasvet v zvezi z nakupom akustične kitare. Predvsem morate vedeti pri akustični kitari tri najbolj pomembne stvari. Ne. Prvo je, za koliko denarja kupujete kitaro. Drugo je, za kakšno glasbo izvajanja bo kitara. In pa seveda, kakšen zvok pričakujete od kitare. Se pravi, na kratko vam razložim, imamo tri cenovne razrede pri nakupu kitare. Prva kitara je narejena komplet iz laminata, se pravi vezane plošče. Drugi cenovni razred je polmasiva, to pomeni zgornja masivna plošča. In pa tretji cenovni razred je pa komplet masiva, to pomeni tudi strnice, obod, plošča, hrbet je komplet narejena z masivnega lesa. Se pravi, prvi rang je 100 evrov, drugi rang je med 100 in 200, 250 evrov, tretji rang je 250 evrov, na gor pa ni limita. Se pravi, to je prvi nasvet. Drugi nasvet je, vedeti morate, kakšen zvok bi imel, to je glede na obliko kitare. Se pravi, najbolj znana, najbolj univerzalna vam je oblika dreadnought, se reče folk standard. To je ta oblika. To je svetovno najbolj znana oblika, najbolj univerzalna, tonsko nekako najbolj skupi. Se pravi, ni poudarka na basih visokih, to je nekako zbalansiran ton. Temu se reče dreadnought. Druga, zelo znana oblika in zelo pomembna je jumbo oblika. To je jumbo, to pomeni večji trup, globok trup. Ta je primerna, večji poudarek na basih, zelo primerna recimo za suho igranje, brez ozvočenja, da je zelo močna v basih ali pa za ljudi, ki obožujejo zelo, zelo močen zvok na kitari, temu se reče jumbo. Tretja oblika je grand auditorium oblika. To je zelo luštna, ki bi rekel, mini jumbo varianta. Recimo tale je zelo primerna, to je od Taylora en lušten primer. Temu se reče grand auditorium. V tej kitari malo kasneje. Potem tretja stvar, ki morate biti zelo pazljivi, ko zbirate kitaro, je, vsi se sprašujemo, zakaj ta kitara stane 200 evrov, zakaj ta 500 evrov, zakaj ta 1000 evrov in naprej. Najbolj važna stvar je, če kitaro naredi proizvajalec iz vezane plošče, se pravi laminat, to pomeni, da je iz treh koncev lesa na neko šablono z toplotnim lepilom zlepljena skup in v neko prešo stisnjena in potem ta kitara pomeni hiperprodukcijo in taki stranice kitare vam približno se izdelajo v 2-3 minutah z kitaro. Temu se reče laminat. Prav tako lahko naredijo zgornjo in spodnjo plošče na podoben princip, se pravi na princip laminiranja različnih plasti furnirja. Zato je to najcenejši rang in zato kitara 150 evrov recimo doseže ceno. Na vzuni izgleda kitara čisto isto, tale je narejena kompletno iz laminata in izgleda na hiter zelo podobno kot te dve kitare. Ne. Samo, da če proba zvok te kitare ali pa te, je razlika v nijansah, ker je narejena iz laminata. Drug cenovni razred vam je kitara narejena sprednja plošča, kot sem prej omenil, z masive. To pomeni dve plošče skupaj zlepljene in potem obdelan na željeno obliko, se pravi napetost, radius na plošči, to je drugi rang. Za ploščo pri masivi se lahko uporablja smreka, to je tole. Obvezno je, da se smreka uporablja, da je oštevilčena, se pravi, da je simetrija, da je uparjena. Ne. Druga zelo, zelo priporočljiva, pa zelo hvaležna je plošča narejena iz cedre, to je brazilska cedra. Cedra je temnejša po izgledu, predvsem pa temnejša po zvoku. Se pravi, če boste zbrali kitaro, ki ima zgornjo ploščo iz cedrovine, boste imeli bolj prijeten, mehek, žameten, topel ton. Če boste izbrali ploščo, ki je narejena iz smrekovine, bo bolj plemenit, žlahten, visok, akustičen zven. Odločitev je vaša, kaj je vam najlepše. Potem, to je bil drugi cenovni razred, se pravi, sprednja plošča masiva, mi temu rečemo pol masiva. To je rang med 150 in 300 evrov dosegajo te kitare približno. Tretji rang, smo pa rekli, je pa komplet masiva. To pomeni, da so tudi te stranice, ki sem prej omenil z laminata,
Se pravi, se narežejo z masivnega lesa. Ali je to palisander, ali je to ebenovina, ali je to javor in tako naprej, lahko je mahagoni. To pomeni, da je bistveno dražji postopek, da se zadeva zakrivi, dolgo traja, več izmeta je, dražji les je in stranice so izdelane iz masive, prav tako pa tudi pokrov iz zadnje strani, mi rečemo temu poden, se pravi hrbet kitare, je prav tako narejen iz masivnega lesa, postopek je isto kot pri izdelavi plošče. To je tretji cenovni razred, se pravi komplet masiva. No, potem bi rad še poudaril, še zadnjo stvar pri akustični kitari je pomembno, če kupujete kitaro, morate vedeti, ali boste igrali samo za sebe v sobi, ali boste nastopali na odru, se pravi, ali ima elektroniko not, ali je brez. Recimo, če ne rabite elektroniko, vam priporočam, kupite si kitaro brez elektronike, pa boste kasneje elektroniko, če jo boste sploh potrebovali, dodatno vgradili v kitaro. Lahko pa kupite, najcenejši vam pa je, da že serijsko s kitaro vred elektroniko dokupite, ker dodatne predelave vse stanijo, so dražje, sicer se lahko zmišljuješ po svojih željah elektroniko, ampak kljub temu na koncu pride malo dražje. Prednost tega pa je, da si zberete maksimalen inštrument za sebe. In ko zberete vse te, bi rekel, zahteve ali pa želje, ki jih imate, potem vidite, v kjerem cenovnem razredu vi iščete kitaro, in jaz upam, da si dobro pogledate tale video in upam, da vsaj kakšnemu prišparamo kakšen tolar, ker prej se pozanimite, kaj rabite, kaj enkrat kupite kitaro, je prepozno. Želim vam veliko sreče pri nakupu.